Na začetku bi vas vprašal, koliko časa ste že varnostnik, pa koliko časa ste nočni čuvaj? Varnostnik sem že pri podjetju Sintal 10 let. V nočnih izmenah sem pa tudi 10 let. 6 let sem varnostnik. Pozdravljeni. Lep večer, gospod. Pa v bistvu delam skozi v nočni izmeni, več ali manj ne. Prej sem delal v turnusu, zdaj večinoma v nočni. Delam pa že, to delo upravljam že 14 let. Ja. Na istem tem delovnem mestu, kot sem zdaj. Od leta 2000, aprila, sem začel, se pravi 11 let bo. In kako ste se navadili na nočni delovnik? Jaz sem navajen že odprej na nočni delovnik, sem že v prejšnji službi delal nočno, tako da ni problema. Nič posebnega pravzaprav. Nekako psihično se človek pripravi, se pravi tudi počitek prednočno, da bi šel počivati, ne, sploh ne rabim tega. Tukaj so tudi določene prednosti. Res, da so pomanjkljivosti, človek vedno pomisli prvo na pomanjkljivosti, ampak prednost je tam, imaš mnogo več časa, če se imaš bi rad kaj študiral, ti je mnogo bolj omogočeno. Lahko imaš blizu določeni objekti z določenim številom zaposlenih in potem, če imaš na primer ves čas opravka z ljudmi, ti včasih pol tudi dogovarja, da si bolj tako sam. Mi leži. Bolj kot na primer jutranja, da bi mogel vstajati potom. A veste, v nočni izmeni je non-stop prisoten neki adrenalin. Skozi moraš biti v enem movingu. Skozi. Vsake toliko časa pregledaš okolico, pa imaš ena dva malo večja obhoda, ko pregledaš celo stavbo, se pravi v noči si razporediš ta dva hoda. Poleg teh obhodov so še druge stvari, so alarmne naprave, so protipožarne naprave in sistemi, ki jih kontroliramo, so server sobe, ki jih kontroliramo. Tako da, če hočeš dobro upravljati službo varovanja, posebno nočno, ni dolg čas. Kaj pa po noči se vam kaj nenavadnega zgodi? Je tle mirna soseska? Zelo, kar se tiče samega objekta, mirna lokacija, ni nobenih težav bilo, bi rekel, v smislu nasilja ali pa karkoli iz zunanje strani, bi rekel, ne iz ceste. Da bi bila kakšna posebnost v mojih izmenah, ni bilo nekaj posebnega. Dost mirno. Ja. Ne, nobenih večjih, resnično ne. Je tukaj tudi, ne vem, imam občutek, da je mogoče tudi zaradi tega, ker je taka kulturna ustanova, da tudi zunanji ljudje, da radi z nami komunicirajo kulturno in obratno nazaj. Se mi je pa tudi že zgodilo, da so se mi začele stvari dozdevati, ampak se mi je pa, na primer, videl sem sam svoj cel sebe v ogledalu. Lih takrat se nam je pokvarila ta velika žiga lajtka in je bilo zelo zabavno. Ali pa če je slučajno kdo gledal tisto grozljivko Dark Waters, ko v bistvu iz sten začne voda prihajati. Po enkrat zelo velikem nalivu so se nam na strehi zamašili teli kanali. In potem, ja, je dobesedno bilo takole, nismo imeli svetilke, stopili smo normalno do vrat, da jih poklukamo, da vidimo, kaj naenkrat je čov. Ko se oprnemo desno, levo iz zidov, z obeh strani in odgor začne kapati voda in bolj gremo več kapla. In sam tista čista tišina, nikjer nobenega, pa ko smo pogledali čez okno, ko zanalaš nobenega pešca, nobenega avtomobila in sam tisto šibanje vode, sam psihologija. Enkrat za šalo sem samo šel, sem resnično imel časa, bilo mi je dolg čas in sem probal, da se postavim in da se potem premikam na vsak milimeter, ne da bi se tala zelena lučka požgala in ni mi ratala. Slišimo, obhod smo naredili. Naslednji obhod je čez 1 uro 15 minut.